Pozdravljeni. Novica, ki v resnici ni novica, Daniel Ricciardo ne bo končal sezone 2024 pri ekipi Racing Bulls. Poglejmo si vse, kar se mogoče skriva tudi v ozadju. Že po koncu dirke za veliko nagrado Singapurja smo lahko slišali iz ust samega Daniela Ricciarda, da je bila tisto verjetno njegova zadnja dirka v svetovnem prvenstvu Formule 1. Sedaj so zadeve uradne. Do konca letošnje sezone bo drugi sedež pri ekipi Racing Bulls zasedel Liam Lawson. Ampak pojavljajo se nova in nova vprašanja. Namreč videli smo, kako so mnogi v pedoku izrazili obžalovanje, ker Daniel Ricciardo je seveda sedaj verjetno drugič že zaključil svojo kariero. In verjetno se marsikdo ne spomni, kako se je končala njegova zgodba pri McLarenu. Od tega je bilo slabi dve leti. Daniel Ricciardo je imel podpisano pogodbo tudi za sezono 2023 z ekipo iz Wokinga. Ampak Zak Brown in njegovi sodelavci so videli, da je forma Daniela Ricciarda neka krivulja, ki gre strmo navzdol, razdrli so pogodbo, verjetno so plačali penale in dali priložnost Oskarju Piastriju. In to je treba povedati, da ko so Avstralca zamenjali z mlajšim Avstralcem, so verjetno naredili dober posel. Videli smo, vsaj v sezoni 2024, kakšen talent je Oskar Piastri in verjetno vsaka primerjava z Danielom Ricciardom je neumestna. Ampak zgodilo se je nekaj, kar je marsikoga izmed nas navdušencev začudilo. Daniel Ricciardo je dobil drugo priložnost pri planetu Red Bull. Namreč je produkt njihove vozniške šole, vozil je tudi za takrat skuderijo Alfa Tauri in seveda tudi Red Bull, ampak zgodba se je dokaj napeto končala v sezoni 2018. Namreč vsi mi se spomnimo velike nagrade Azerbajdžana, in tistega trka med Maxom Verstappenom in Danielom Ricciardom, kjer pravzaprav Avstralec se ni hotel izogniti samemu Maxu. In tu seveda je prišlo do nekaterih napetosti. A videli smo, da Helmut Marko v zadnjem obdobju produktom lastne šole, nad katero bdi on, ne zaupa preveč. Že v lanski sezoni je na začetku, takrat v Alfa Tauriju, dobil priložnost Nyck de Vries. In Nyck de Vries je produkt vozniške šole Mercedesa, ki je seveda tudi svetovni prvak Formule E, prvak v Formuli 2 in je Helmuta Marka navdušil po dirki za veliko nagrado Italije. Dobil je priložnost v tisti, imenujemo jo B ekipi Red Bulla, ampak ni prepričal. Daniel Ricciardo je seveda dobil priložnost kot rezervni voznik tako za takratni Alfa Tauri, kot tudi za Red Bull. In mnogi so ga videli zopet v tisti prvi ekipi, verjetno poleg Maxa Verstappena. In tu se odpirajo nova vprašanja. Namreč forma Daniela Ricciarda je že leta šla strmo navzdol. In pustimo pri strani zmago na veliki nagradi Italije v sezoni 2021. Tisto je bil zgolj slučaj, splet okoliščin. Daniel Ricciardo se je znašel na pravem mestu ob pravem trenutku in nič drugega. Ampak ko je Nyck de Vries izgubil sredi sezone svoj sedež pri Alfa Tauriju, so seveda priložnost dali samemu Ricciardu, ki pa je ni znal izkoristiti.
Ne smemo pozabiti na nekaj. Na veliki nagradi Nizozemske je napravil začetniško napako. Začetniško napako v smislu, da ko je izgubil oblast nad svojim bolidom, ni izpustil volana. Nekaj, kar vsak dobro ve, da mora narediti. Ampak Daniel Ricciardo ga je seveda držal in zato je udarec polomil kosti v njegovi roki. Tako da pri Red Bullu so morali upoklicati Liama Lawsona, voznika, v katerega so investirali ogromno sredstev, ki ima seveda svoje prednosti, ampak tudi svoje hibe, a vsekakor Liam Lawson na tistih nekaj dirkah, ko je imel priložnost, se je dokazal. Ne samo, da je bil konkreten, ne samo, da je bil hiter, upisal se je tudi med dobitnike točk. In verjamem, mnogim je žal, da Daniel Ricciardo zapušča svet Formule 1. Ampak, če pogledamo samo letošnje rezultate, bomo takoj opazili, da nekaj ni v redu. Yuki Tsunoda je zbral do tega trenutka 22 točk. Daniel Ricciardo 12. In če malce poenostavimo, če malce zaokrožimo, nesprejemljivo je, da ima Yuki Tsunoda približno enkrat več točk na svojem računu kot Daniel Ricciardo. Namreč nočem zaničevati Yukija, ampak verjetno se vsi strinjamo, da ni nič posebnega. Zato so mi bile tudi čudne tiste govorice, ki so nekako nakazovale, da bi morali pri Red Bullu sredi sezone zamenjati Sergeja Pereza, ker ni kos svoj nalogi, ker je prepočasen, ker ne pomaga ekipi pri seveda konstruktorskem seštevku in še bi lahko naštevali. In kdo bi ga zamenjal po mnenju mnogih navdušencev in navijačev? Daniel Ricciardo. Tisti, ki ni sposoben držati koraka z Yukijem Tsunodo. Torej, zakaj ne dati priložnost Tsunodi, ker je boljši kot Ricciardo? V te stopnje pač nismo prišli. Ampak Sergio Perez je lepo ostal na svojem mestu in seveda potrditev, da Daniel Ricciardo zapušča Formulo 1, je zanj dobra novica. Kajti pri Red Bullu kljub izjemno širokemu naboru voznikov res nimajo nobenih alternativ v primeru, če bi se ga hoteli rešiti. A vrnimo se k Danielu Ricciardo. Verjetno je mnogim navdušencem všeč, ampak vprašajmo se zakaj. Ali zaradi tistih rezultatov, ki jih je dosegel na progi, ali zaradi nekih komičnih vložkov, ki nam jih je predstavil ob sami progi. Naprimer, ko je v paddock Formule 1 na veliki nagradi Združenih držav Amerike pripeljal nekega konja, ali ko je pil šampanec iz svojega dirkaškega čevlja in podobne zadeve, ki samo dirko Formule 1 nimajo absolutno nobene zveze. Je samo izgled ali pa tudi vsebina. In tu bi rad podaril, da po mojem skromnem mnenju je bila najboljša zmaga Daniela Ricciarda in verjetno ena izmed njegovih najlepših dirk, tista za veliko nagrado Monaka v sezoni 2018, ko je zmagal kljub temu, da je imel okvaro na sistemu MGUK. Ampak v tem trenutku je leto 2024 in 2018 je sezona, katera je skoraj da odšla v pozabo pri večini navdušencev Formule 1. Tako da vidimo, kako je čas dobesedno povozil nekoga, ki se je, oprostite mi izrazu, delal simpatičnega, ampak na sami progi je bil iz sezone v sezono slabši. Tu moram poudariti nekaj, kar je mene osebno zmotilo. Seveda, sedaj je postalo tudi uradno, da Daniel Ricciardo ne bo imel sedeža do konca sezone 2024 in usula se je ploha, seveda, izjav, ki
In mi je nekako žal, kako pomemben je bil Daniel Ricciardo. Vidimo lahko zahvale za vse tisto, kar je avstralski voznik dal v Formuli 1. Ampak verjetno nihče ni pripravljen Daniela Ricciarda, ki je tako pomemben, tako dober in tako uspešen, povabiti v svojo ekipo. In to bi lahko nekako dejali, da prihaja na dan nekaj podobnega, kot če bi rekli: Daniel, hvala za vse, ampak spelji se že. In to je nekaj, kar meni osebno ni všeč. Če je nekdo dober, je dober. Če pač je nekdo povprečen, ga ni potrebno poveličevati. In lahko bi dejali, kot že toliko krat poprej, da je Formula 1 izjemno krut šport, ampak to je bilo znano in ni potrebno ustvarjati take drame, ker verjetno je bila menjava Daniela Ricciarda še prepozna. Sam bi Liamu Lawsonu dal priložnost že od začetka letošnje sezone, oziroma ko je Daniel Ricciardo si zlomil roko na veliki nagradi Nizozemske, bi, če bi izbiral jaz, ostal Liam Lawson lepo na svojem mestu, pa naj se dokaže. Seveda, možno bi bilo, da bi tudi Liam Lawson lahko razočaral, ampak takrat bi prišel lahko zopet Ricciardo v poštev. A igrati na noto nekoga, ki je znan, ki je popularen, ampak ki ni hiter, po mojem mnenju ne sodi v Formulo 1. Mogoče nekomu takšno razmišljanje ne bo všeč, ampak zato imamo pripombe. Kar se tiče današnjega prispevka, bo pa to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.